Danes je slovensko javnost presenetila informacija o tem, da je računsko sodišče kot negativno ocenilo poslovanje mestne občine Maribor za leto 2014. Župan Andrej Fištravec je v preteklih dneh, preden se odpravil na zaslužen dopust, razpustil svojo svetniško skupino, konec koncev razpadla tudi koalicija, ki ga je doslej podpirala v občinskem parlamentu v Mariboru. No, kaj pa pravijo v svetniški skupini nove ljudske stranke v Mariboru oziroma njen predsednik Milan Mikl? Povejte mi, župan Fištravec je dobil še eno zaušnico, kar se tiče svojega poslovanja v Mariboru. Tako je, jaz sem vodja kluba svetniške skupine nove ljudske stranke v mestni občini Maribor in za svetniško skupino nove ljudske stranke seveda to ni dobeno presenečenje. Mi smo v Novi ljudski stranki za proračun, za ključno poročilo za leto 2014 opozarjali. Moje svetniško vprašanje v imenu Nove ljudske stranke Slovenije je bilo, gospod Fištrave, gospod župan, zakaj ne obravnavamo zaključnega poročila za leto 2014? Tako kot vedno je tudi tokrat imel razne izgovore, vedno so bili drugi krivi in tudi v tem primeru. Tako da v Novi ljudski stranki nad negativnim poročilom računskega sodišča zveze porabo proračunskih sredstev nismo presenečeni. In smo pa veseli, da je en organ takšen kot je novo, kot je računsko sodišče, seveda bilo dosledno in je obravnavalo tisto, kar je potrebno in med drugim tudi opozorilo na vse ostale Mariborčanke in Mariborčane o nespametnem poslovanju mestne občine Maribora, župana Fištravca in seveda vseh tistih, ki sodelujejo z njim. In še eno, to še ena potrditev, da seveda več ali manj je sedaj dokončno in ga tudi tukaj v imenu Nove ljudske stranke Slovenije javno pozivam, da ne mudoma odstopi in s tem omogoči boljši razvoj mesta Maribor v prihodnje. Kajti to, kar ta trenutek se počne v Mariboru, si Maribor ne zasluži. Povejte mi, on je si se razpustil tako koalicijo kot tudi lastno svetniško skupino, povem, da ste v Novi ljudski stranki svetniška skupina sposobni nekako organizirati ostale svetnike in svetniške skupine v mestnem parlamentu v Mariboru, da konec koncev podpišete neko peticijo, zahtevo za odstop oziroma razrešitev župana Andreja Fištravca. Mi smo vsakem primeru to sposobni, mi smo sedaj že tudi bili en zelo povezovalni člen verige opozicije v mestnem svetu in smo tudi igrali pomembno vlogo, tako da to ni problem. Problem je v nečem drugem, v zakonodaji. Jaz mislim, da ta peticija ne bi nič pomenila, ker župan Fištravec tako vedno krivi samo druge in ne glede tudi, če bi 100 tisoč Mariborčank in Mariborčanov podpisalo peticijo, župan, koliko ga mi osebno poznamo, zagotovo ne bi ponudil odstopa. To ni župan, tako kot je bil naš župan Franc Kangler, ki je takrat na pritiske seveda in sam je ugotovil, da ta trenutek je bolj pametno se omakne, to tudi naredil. Sedaj pa jaz sprašujem tudi gospoda Fištravca, ali ima on tudi toliko modrosti, glede na to, da je doktor sociologije in da tudi on to samo pravi. Jaz mislim, da bo s tem res naredil velik korak za dobrobit Maribora. Morda bo kakšno besedo moralo reči tudi njegova skupina tistih intelektualnih podpornikov od, ne vem, gospe Godine do konec koncev Parkliča in drugih. To ste pravilno ugotovili, prav gotovo, ampak tudi ti nimajo obraza, zagotovo ne, ker če bi ga imeli, bi še davno javno obsodili delovanje. Tako to, gospod Tone Partlič, tako doktor Vezja, neposredne izkušnje imam tudi sam. Takrat, ko sem nasledil VDS-stvo v mestni občini Maribor, sem bil jaz tisti, ko so mi prinesli to hobotnico. Zgražam se še danes, ko samo pomislim, s kakšnimi besedami so takrat prišli name v pisarni mestne občine Maribor. To ne pritiče obnašanju intelektualcev, ker če imamo takšne intelektualce, potem si zagotovo ne moremo pričakovati kaj boljšega za Maribor. In če, to tudi njih pozivam ta trenutek, naj povedo, ali so takrat naredili prav, ali niso naredili prav. In seveda naj to tudi javno priznajo in bodo s tem pokazali, da pa si mogoče še pa zaslužijo, da jih imenujemo mariborski intelektualci. Ja, če ima mariborski župan Andrej Fištravec vsaj malo vesti in odgovornosti do tako občinskega oziroma mestnega parlamenta, kot konec koncev do Mariborčanov, ki so ga izvolili za drugi mandat župana, bi če ne drugega lahko z dopusta poslal odstopno izjavo. Prav gotovo bi jo lahko poslal, ampak to so samo sanje. Mislim, da bomo prej mi bolj uspešni, da gremo na Mars, kot pa da bi lahko kaj takega pričakovali. Žal, dr. Fištravca, trenutnega župana, vsaj sam osebno, zelo dobro poznam tudi
njegov pogled na takšne poteze in ni tukaj pričakovati kaj pozitivnega. Če pa bo to naredil, pa bo dejansko se mu je tudi, lahko javno upravičimo, rekel, ja, gospod Fišer, smo to se naredili se pravi korak, naredili se dobro za Maribor, ampak sem skoraj trdno prepričan, da tega ne bo storil. No, če tega ne bo storil, se obeta v občinskem parlamentu oziroma v mestnem parlamentu precej vroča jesen. Ja, v mestnem svetu se obeta precej vroča jesen, to zagotovo, ker tudi danes je že bilo moče razbrati, kajte on vedno išče nekaj izgovore. Ne? Za vse še je kriv bivši župan Franc Kangler, mislim, da bo tudi kriv še sedaj za negativno poročilo poslovanja iz naslova računskega sodišča. Ne, tako da in danes v medijih je bilo moče razbrati, ne, tudi da so krivi še bivši župan Sovič in tako dalje zvezi za Mari Farmom, ne. Tako da in ko govori on, da seveda bo želi združiti sedaj vse svetnike in svetnice v mestnem svetu, da bi začeli z nekimi projekti. Jaz ne vem, zakaj bi tukaj želel združiti. Konec koncev smo mi potrdili tako TUS, tako imenovano trajnostno urbano strategijo, kot tudi rad ima Maribor in v teh dokumentih so navedeni vsi tisti programi, ki so pomembni za Maribor in to je Nova ljudska stranka seveda tudi javno in to podprla in smo seveda, kdo pa bi bil proti projektom. Ampak, če bomo želeli naprej sodelovati, bo pa mora jasno in glasno povedati, odkot finance, na kak način, kakšno javno zasebno partnerstvo in tako dalje. Ne, da je vse uvijal v neko meglo in iz tega do sedaj ni bilo nič. Še tisto, kar je imel pripravljeno. Ne? Samo en primer iz naslova Brviče s reko Dravo, ki je pripravil že bivši župan, Franc Kangler, seveda 2 milijona evrov sredstva še to ni znal pokoristiti. Danes nimo ne brvi, pa ne evropskih sredstva. Tako da, gledajte, tu je zgodba za manj, tu je po mojem trdnem prepričanju tratenje preveč dragocenega časa. Jaz pričakujem, da bodo nove volitve in seveda, da bo župan to ugotovil in ne mudoma odstopil. Hvala lepa za pogovor. Zdaj.